Začetki naše družine segajo v leto 1979, ko sta mama in oče naš se zaljubila v zgradbo ob majhnem jezercu, imenovano Pikol. Od tam naprej pa družina nekako shaja res med vinom, gostoljubnostjo. V našem prostoru iskati navdih je zelo enostavno, ker imamo res prekrasen kraj. Morate vedeti, kaj osebo pomirja, in to je voda, ogenj in sonce. In mislim, da imamo prav vse to pri nas, da lahko navdih iz tega nastane realnost. Slovenija Green Cuisine nam pomeni res veliko. To je znak, ki povezuje komplet celotno filozofijo, ki jo imamo. Zelenega, okolju prijaznega in s tem tudi sočutno ravnanje z odpadki in vsem, kar pripada zraven, to res ohranjamo to našo državo in deželo čisto in zdravo.